Nelson Mandela je ena od mnogih misli izrekel eno lepo misel, ne, tako da stvari se zdijo nemogoče, dokler jih ne naredimo. Zato je potrebno nek pogum, neka dobra volja, pa tudi seveda podpora. Ne. Ni treba nekako se znam, ampak ti ljudje potrejo te ostavljene ulice, reče odlično, čestitam. Včeraj sem imel, sem se srečal z enim znancem, se dolgo leta nisem videl, rekel, bravo, čestitam, to je tako, da mi vrede. Recimo to, v teh časih se mi zdi ena misel tudi zelo pomembna iz Selevsti, ki ga tu bomerja, ne, vse poznate, ne, trd bodi neizprosen mož je klen, kadar braniti je časti in pravde naroda in jezika svojega. To je Levstik napisal pred 150 leti približno, ne, takrat, ko smo Slovenci iz ljudstva se preobrazili v nek politični subjekt, v narod. In je zanimivo, kako je danes v tem prepletu globalizacijskih izzivov narod, nacija, to zavedanje vase, pogled vase v svojih korenin ponovno aktualni. Se mi zdi ta misel izjemno aktualna, cinična, to citira. Veliko omenjate literaturo, ne? Ja, seveda, ja, ja. Martin Krpana, ne? Čas pred malo sem zamudil začetek konflikta. Dajte mogoče v enem stavku povedati njegove kreposti, ki jih lahko v bistvu tudi na sebe prilepite, oziroma menite, da so značilne. No, je, je to kot vzor, paš. Vete, veste, Martin Krpan je slovenski ljudski junak, mi kot vemo, kaj definira ljudskega enaka. Upor proti oblasti ti je zatiralska. To je neko sporočilo. Ne? Seveda, z tega velika treba gledati Martina Krpana, pa tudi Robina Huda. Recimo Martina Krpana malo si da očita, da je bil tihotapec in da je to neki, ne, taga, kar ni vredo, kar ni prav, seveda ni prav, ampak to je bolj kontekst, v katerem se enak konstituira. Tudi Robin Hood vemo, kaj je počel. Ne? Imal je bogatim, dajal je revni. Ne? Zdaj, če to postavimo v pravni ekvir, se lahko mislite, kaj to pomeni. Ne? Ampak jaz mislim, sporočila so drugije, sporočila se v tem, da je treba biti pokončen, odločen in se postaviti zase in za svoje interese. Mislim, da so to ključna sporočila iz teh zelo znanih ljudskih mitov ali zgodb. Ne. Seveda pa vse te zgodbe zajemajo iz preteklosti, iz zgodovine, tudi v slovenski primer, torej Krpan, bil odločen, postavil se zase. Recimo tak primer, ko je dobil tisto pravlično ponudbo, ne, roko cesarično, to je pravlična ponudba, je Krpan se odločil, da ne bo tega sprejel, to je zelo diplomatsko povedal cesarju, da tam je državljan in je odšel domov na vrh v Sveti Trojici. Jaz mislim, da je Levstik v tem nam dal na veliko sporočilo Slovence, da ne gremo na svoje. In zdaj, če še rečem vrh pri Sveti Trojici, zanimivo se mi zdi, ne, Jakob Aljaš je odkupil Triglav, kdaj, konec 19. stoletja, 1895, nekaj tako, ne. Levstik je 30 let, 40 let pred tem govorim o vrhu pri Sveti Trojici, pogledajte, vrhu pri Sveti Trojici Trigla, a ni zanimivo. To je morda interpretacija, ki morda nima dobene zveze z resničnostjo. Recimo v tem vidim pomen recimo Krpana, v tej veliki simboliki, v končni fazi je vseeno, ali je bil tihotapec, ali je tihotapec sol, smodnik, ali kako je uvira. Gre za sporočila, velika državotvorna sporočila iz teh velikih slovenskih povesti, pa tudi če upoštevamo druge svetovne. Kdo vas pa bolj definira, Robin Hood ali Martin Krpan? Jaz sem dal Robina Hooda leta za primerjavo za to v tem kontekstu, ker nisem nikoli slišal, da bi kdo o Robinu Hoodu govoril o malovažujoče, da bi se nad njim zmrdoval, vsaj na njega angleža nisem slišal, med tem, ko nad Krpanov se pa malce doznaduje. Hoče sem postaviti to primerjavo, zato sicer je pa seveda, da ste, ker povest o Martinu Krpanu z vrha je neka nedokončana simfonija, jezikovno izjemno bogata, zelo enostavna in je, to je zanimivo, še danes je sporočilna, ima velika sporočila od leta 1858, ki je Levstik napisal, ne, doživela je več kot 80 prevodov, več kot 80 natisov, v tem vidim to veliko simbolno sporočilo. Vse so še drugi pogledali. Gospod Jalbis, povedal ste, kako si predstavljate predsedniško funkcijo, seveda ste pa tudi diplomat, torej z izkušnjami na mednarodnem področju. Vemo, v kakšnem času smo svetovno zdaj trenutno, kaj za kaj. Kakšen bi bil vaš fokus, bo vaš fokus v primeru, če boste postal predsednik republike na zunanjem političnem področju? Omenil sem, ne, mislim, da sem omenil Slovenija in uživa velik ugled v mednarodni skupnosti. To se iz domačih logov ne vidi vedno, to je standardno, v tem nismo Slovenci, zelo Slovenija nič posebnega. Slovenija lahko veliko izkušenj ponudi v mednarodno politiko in v tem vidim en velik kapital. To smo recimo v preteklosti že videli z različnimi srečanji v Sloveniji, recimo, ne, Bush, Putin, tako srečanje gotovo ni bilo naključno. Torej, Slovenija lahko v tem smislu igra pomembno logo. Jaz mislim, da je
da bi bilo prav, ne, da se to načrtno gradi, izvaja in deluje. Jaz bi rekel, da do določene mere se že. Treba pač bolj okrepiti to in biti tu še bolj samozavesten. Drug vidik, ki se mi zdi pa najmanj tako pomemben, morda celo bolj pomemben. Slovenija je članica evroatlantske integracije, če posplošim, in v te tokove mi lahko prenesemo veliko izkušenj, veliko modrosti kot država, ki je neobremenjena. Mi smo na redkih, ki je vstopila v EU in v NATO popolnoma neobremenjena s preteklostjo in lahko veliko izkušenj prinesemo, hkrati pa je prav, da se zavedamo, da je obstoj Evropske unije, danes se že veliko govori o obstoju, jaz mislim, da ta obstoj ni radikalno ogrožen, je pa seveda pred enim konceptualnim vprašanjem kako naprej. Slovenija se zaveda, mislim, da se vsi, da se zavedamo, da je od obstoja Evropske unije odvisen tudi v veliki meri obstoj Slovenije. Hkrati je pa obstoj Slovenije in Evropske unije tudi odvisen tega, koliko se bomo sami zavzeli zase, za svoj nacionalni obstoj, za svoj državni družbeni obstoj. Eto, tako bi nekako rekel, na splošno, bolj konkretno bi zelo težko, pa morda niti ni potrebno. Neko pozicioniranje, vendar le vsi se trenutno, vsaj ko je videti, formirata neka ameriška, ruska, skratka. Slovenija ima to redko sposobnost, položaj, privilegij, da je lahko odprta do vseh in spremenila se sredni vseh. Tudi strani Kitajske smo spremenili se vidite srečavanje 16 plus 1 format. Ne? To je velika dragocena Slovenije. Jaz mislim, da v mednarodni skupnosti trenutno ni takih igralcev, ki bi imeli to prednost kot Slovenija. Če se spomnimo, v 80-ih letih proti koncu hladne vojne, recimo Islandija gostila nekaj takih srečen, promovirala recimo tako povezovanje. Potem vidim slovensko prednost, to nisem edini, ki tako gledam, to se vem, recimo, to je. Ena stvar, ki jo zamerite aktualnemu predsedniku, gospod Jazbec, to vendarle lahko poveste, se je še dost časa do uradne kandidature. Ne vem, kaj bi mu zameril, lejte. Jaz o tem dejansko ne izrekam. Jaz nisem, veste, zamerljiv človek. Jaz sem ravno napisal eno kolumno za en spletni časopis, ki bo začel izhajati v mesecu maju. Lejte, jaz nimam v sebi vrednot oziroma pogledov, pristopov, kot so zamerljivost, maščevanje, spletkarjenje, nagajanje, oviranje. Tega v mojem življenju vsaj 15 let konceptualno sistemsko več ni, verjetno pa že več. Jaz razmišljam v pozitivnih okvirih, poskušam v vsakemu videti tisto, kar je dobro, ostalo mene zanima. In seveda, kada se srečujem z ljudmi, ki niso taki, se pač moram srečevati zaradi delovnih obveznosti in poskušam, da to čim manj vpliva na mene in obratno, da pozitiven pogled na svet, nek optimizem, neko upanje, čim bolj izžarevam iz sebe v druge. Torej, lejte, ne govorimo o zamerah in tega za mene ni, no. Čisto tako. Ne samo, do kogarkoli. Tudi, ne vem, do kogarkoli, tudi tisti, ki se morda o meni bodo ali pa bi se izrekali negativno. Pod zamero je bila mišljena kritika, seveda. Ja, no, se to podom, lejte. Pa tudi ni, kot rečem, ni čas za to danes. Jaz nisem za to najavil, ker tudi, da bi kogarkoli kritiziral. Veste, tudi v času potem kampanje, ne, uradne, jaz se bom ukvarjal s predvsem z mojo kandidaturo in s tem, da bom čim bolj pokazal, kaj je smisel, pomen te kandidature, katere so vrednote, morda plemenitost, spoštljivost in se bo v tem videla razlika do ostalih. Seveda bom moral komentirati koga, kdaj, ampak to bo v toliki meri, kolikor bo resno potrebno. Drugače me to ne zanima, ker tudi v mladosti, ko sem bil športnik, jaz sem poskušal teči čim hitreje kot drugi. Me drugo ni zanimalo. Pravi decembra v drugem krogu z vami, ali kako? To je ambicija. Lejte, ja, seveda, jaz mislim, da bo drugi krog realen, če se bodo kandidature najavljale, kot se ugiba in se mi zdi to dobro, ker to pomeni, da bo več priložnosti za kandidate, da se predstavimo, oziroma predvejam, da bom kandidat, ne, in pa tudi za slovensko javnost, da več zve od tega, ne, še posebej, ker je drugi krog, vsaj v slovenskih volilnem sistemu, ima nek drugačno logiko, drugačno vsebino kot prvi krog, ker so samo dva kandidata in se potem več vidi, več sliši, več se da izvedeti, ne, kot pa recimo, kada se pogovarja, ne vem, pet kandidatov, deset in je to včasih veliko, tudi nekih šumov, ni časa in tako naprej. Ja, jaz se tega prav veselim, no, tako. Hvala lepa. Hvala tudi vam za interes in za korektno sodelovanje.